Ahamno, da si jih marmelado, posuda, bo je vredno. Stvar številka 33, Tanja Kocman. Dobrodošli, to je stvar, jaz sem Jože, ampak to sploh ni važno, kaj ti danes z nami tukaj. TV voditeljica, radijska voditeljica, kolumnistka, stand-uperka in najbrž še marsikej. Dame in gospodje, Tanja Kocman! Pasja mati še. Pasja mati? Pasja mati. Samaš tudi? Ja, ljubim ga. Kakšne sorte? Charlie. Mešanček je. Mešanca? Vsega. Vsega. Ne vem, mačke, psa, vsega. Vrhunsko? Vsega, kar ljubim. Tanja, hotel sem te vprašati, ker sem bral večkrat tvoje kolumne, si jamrala, da pač, da ni tipa in te fore. Ja, ja. Potem sem pa zasledil, da si ga dobila, končno. Ja, in potem, ja, ja. In se ti zdi, da si recimo nehala biti smešna zaradi tega? Tako, zato sem potem postala neznosna, da me je pustil, da lahko zdaj nadaljujem s karjero. Aha, se pravi... ja, okej. Okej. Okej, dobar, drugače, kaj počneš zdaj, s čim se ukvarjaš? V bistvu, jaz sploh ne vem, sicer mi je ful fajn, da se moški za mene zanima, ampak veš, ful diši tu. Ful diši in jaz bi sam rada jedla. Aha, okej, deal. Torej, družba naredila bova najhujši test krofov do zdaj. Hvala. Najprej, za začetek, disclaimer, zelo pomembno dejstvo, vse krofe sva kupila sama. Torej, nihče nas ni od njih podkupil, to je prvo. Druga stvar, tukaj imamo ključnih 5 slovenskih krofov. Imamo seveda najbolj logičnega trojanski krof. Simbol vseh krofov. Simbol, simbol. Potem, če gremo recimo na Gorenjsko, ker je vse slovenski krofi so to. Vse slovenski, okay. Pekarna oziroma slašičarna Rašica iz Črnuč, to je najdlje, kak krofi na Gorenjsko sploh pridejo, ker od tam naprej so sem še kremšnite. Zanimivo dejstvo. Hvala ti. Prosim. Tako. Potem imamo tukaj krofe Miklavških pekaren. Po posvetovanju s svojimi štajerskimi prijatelji sem izvedel, da so to najboljši krofi iz tistega dela Slovenije. Naslednji je Slon, nekako velja za krem de la krem ljubljanske scene, meščanski krofi. Imamo tukaj še Don Don. Don Don je lastnik Grosuperske pekarne in ne vem, kjer je še vse. In jih kot take uštejemo kot predstavnika dolenskih krofov. Sprašuješ torej vseh regij. Vseh, ampak sprašuješ se, kje je pa tukaj zdaj primorska regija. Jože, točno to sem se spraševala. Ja, no, no, hvala za vprašanje. Ja, ja, no, daj. Oni delajo fritule, tako da, sorry. Ja, naredite krofne. To je to. Hvala, da, da. Zdaj pa, Tanja. Da. Pa še rada krofe. Pa ja, mislim, to enkrat letno je kul. Enkrat letno. Enkrat letno. Enkrat letno. Tako kot marsikaj v življenju imam tudi. Dej pa začeti, dej pa marsikaj imaš... Torej, prva stvar, ljubezen na prvi pogled. Kjer ti je na prvi pogled? Mislim, glede na to, da trojanje stavijo na velikost... To ti je všeč, velikost. Staviš sama, imaš rada velike stvari. Ne, ne, ker sem sama hobit, tako da na to ne. V bistvu moram na prvi pogled bi jaz mogoče celo šla na Rašico. Na Rašico? Ker je bolj razpotegen, več obeta. Zdi se, da bi lahko bilo not več marmelade in da bi lahko to bilo porazdeljeno. To je rašiški. Ja, jaz bi rekel sicer na prvi pogled, da tako najbolj pravilne oblike celo mogoče, da je miklavški. Ja, štajerske oblike so vedno pravilne oblike, ne. Pravilne štajerske, okej, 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 ja. Ja, ni oblika peščine ure kot jaz, ampak ajde. Gli na kontra, ja. Ja, ja. Greva nač, greva strgat. Vsak svojega odpre in zdaj še ne velja jest. Super, ti tizaš in mučiš, ženska je super, hvala. Ja, ni to, a ni v bistvu vsega dolga pred igra. Ne vem, kak ti to delaš, ne vem, kako živiš s tem, ampak ja, dajva. Mi je začela z običnimi tontoni. Dajva, torej, narazen. Ja, okej. Aha, bravo, lepo ti gre. No, cool, v bistvu, jaz sem srečna, da sem si nohte nalakirala. Ja, narazen gre. Zgleda tako fluffy. Fluffy? Ja, kot jaz na plaži, tako deluje. Všeč mi je, da je marmelada v sredini, ker pač človek jo tam tudi pričakuje. Ne pa na strani, ali tako. Ja, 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 pa tu je, to je dobro. Okej, okej, bom ješel zdaj z rašiškim. Evo ga, takole ga. Rašiškim. Ja, kako pa se pravi malo? Je ne, v redu se. Misliš se ne? Aha. A, ena velika lukna, a ma... That's my street name. Oh my god. Sem je pa marmelada, nije malo tak...
Se ti zdi, da je premalo, presvetla? Ja, presvetla. Presvetla marmelada. Ja, leto, leto. Ta je, ne, marelica, ta je pa, okay. Senca marelice. Ne? Senca marelice, pošteno? Slon, jaz in slon. Dajva. Ta pa je masen. Masten? Uh-huh. Ti je to všeč? Pri krofu mora biti. Aha, ta gre malo bolj težko marazen, no? Ja. Ampak kaj se meni zdi, da je to fajn. Ker to se ti potem usede v želodec in to traja, ne. Ta okus traja, zabetonirate in ti sit cel dan. Je pa cel zelo rumen, čez, ne? Ja, a to veliko več jajc. Več jajc. Kar je vedno dobro. Ne nazadnje od slona, tudi drugega ne bi pričakoval, ne? Ha, zdaj sem jaz z trojanskim. Ja, širi. Že na prvi pogled je malce bolj kompakten. Jaz sem rad, da je mehko. Aha, pre groba tekstura marmelade. Res je. In druga stvar, ki me moti, je krhek, kdaj mal postan. Vidiš, in to je s temi velikimi tudi, ne? Razočara vsebina, ki glej, ne? Isto tako marmelade kot teh malih in, ne? Ti, punce, ne? Je potegnila usporednica. Tako, a imam Miklavškega oba. Deva. Daj. Ja. In trgamo. Aha, ul, velik marmelade, glede na to, da je najmanjši. Pa tudi puhast je, ne? Puhast, zelo lepo je, tak... Mislim, zdaj, kot lahko že rečem, da že zdaj nekaj minut živim kot krofologinja, Republike Slovenije. Tako. Po občutku mi je tako? Bil ta najbolj všeč. Ta ti največ obeta. Ja, ja. Pa ni nič nima tu regija zraven. To sem te hotel. Ni patriotsko. Ne. Prav, čist nač. Mogoče procent, ampak načeloma je bil, mislim, borila sem se, ta je masten, tam je všeč, ampak je rumen in mi ni in potem ta... Preveč rumen ti je, preveč jajc. Trojanski nič, ja, tako preveč. Preveč jajc. Pismo, meni je tudi Miklavški, ja. Deva še neki prej pridem. Seveda pridem, bova jedla, dajva še... Še bom. Aha, ok, smisla, da še ma recitirala, kako pisem. Deva z Don Donom začetajte. V bistvu, marmelada sam marmelada. Sam marmelada, ti pa, testo pa kot da nima. Ja, ne obstaja. Na slona. V olje. Ne, ja. Vanilija, močna vanilija. Uh-huh. In olje. Okay. In marmelada, ampak je po krofu, po domačem. Ja, pa limonina lupina. Ja, zdaj, ko si rekel prej najprej, sem olje. Lepo. In sem si marmelado na nos namazala. To je super. Ta bo moj, veš, kar ja. Ta je zelo krofast. Veš, to je tako zmagovalci v reality showih, kao od začetka jih ne opaziš, ampak so najboljši, ne? Ta zume, brez vezen, spoh. To, kar ni nič. Kada ni nič. Don Don, v bistvu prazen. Večji Don Don. Večji Don Don. V bistvu še bolj slab, ker je večji. Ja. Navaden krof? Ampak ne. Ima nekaj. Ma... Nikoli ne grem s tabo na kosilo, ker bom vohala 4 ure pred bom jedla. To. Rašiški. Ja, rašiški, ja, ker je kombinacija vsega. Na easy. Na easy. Ampak pa osvežujoče po marelici. Marelica, v bistvu, kot da si zraven mareličnega drevesa. Tanja. Jože, ja. A si pripravljena ugrizant v profe? Kje bi začela? Don, don. Ne, tu. Na krof. Tako. Stor krof. Mm. Je pa ful pač tega štaubcukra, edino to cenim. Zdaj, bojim se, da s tem hočejo samo kus prikrit ostalega slabega. Jaz na trojanah več nikoli ne bom našla park placa, ne? Najbrž, ali pa če ga boš, bo popraska na avto. Pustimo to, ki gre na don, don. Ja. Zelo močno marmelada. Ampak me je malo, v bistvu je boljši, kot sem pričakovala, kar ni nikoli slabo. Jaz sem v lajfu... definitivno največ Don Don krofa pojedel. A res? Jaz sem imel obdobje, ko sem tega ful pojedel. Zakaj? Na študentske bone si lahko šel v tvojih 5 minut jest. Sandvič, žalostna izpoved. Ja, študenta. Sandvič, jogurt pa valjda krof si zmer dolgo. Daj, kaj tega masnega. Sen. Ok, masten. Masten. Slon. Torej, okay. Rumena barva, ta, torej, ja, res. Ja, malo me je ta barva, me kar... Tebe mod. Sam kaj misliš, da je, mogoče je pa to od limonine lupine, ko sprejera, ja. Veš? Daj, va. Ja. To je bilo najbližje lizanju, kaj sem prišla zdaj. To moraš to vidjeti. Ful limone. Preveč. Ful preveč limone. A veš, da je meni tudi preveč limone? O, v krof ne gre limona. Gre, limone lupina je kao recept. Sem tako, da se je ne čuti. Jaz se strinjam s tabo, ne bi se smel čutiti. To je ful. Ja. Tako da bi pol limonad, ne to, prav, ampak veš, po oni limoni, ne to po lupini, po tej fake limoni. Ne, to bi pa nikoli. To ni krof. To je limonada tako, v kvašenem testu. Ja, res žal. Pa toliko si obetal, ko si bil tako masen.
Gremo na Štajersko. Ok. Prosim, ne razočaraj me, tako kot so me vsi župani. To je da vidimo, koja Štajerska ponuja. Je zdaj po slonu in ta skor prebled. Vprično je samo marmelada, ne, čez pač, ki ga ni, ne. Ja, po slonu je verjetno vse bledo, ne. Ne, sam, ni pa slab. Ne, a se zdaj pa vrhunski je. To so sami vrhunski krofi. Vidiš, tega si še dvakrat ugrizno si ostale. I rest my case. Ja. Ne, dober je, dober je. Čeprav moram priznati, da me je Dun kar preseneto me, res. Ja? Ja, razumem tvoja študentska leta. Jaz sem pripravljena za dalje, veš. Aha. Ne, že me. Ok. Mm. Ja, neč, da je... še rašiški. Ja, ta pa. To me pa spominja na morja, ko si vedno pil ledeni čaj, pa zraven jedo beli kruh z marmelado. In to je dobro. Še kaj pa me jaz spomin? Že rekel na svoja dijaška leta. Ne, zapusta mrad mama na peče ful mišk. Aha. Ampak kone treba res čist takoj jesti. Uh-huh. Mi je potem toliko, da mi je slabo. In ta neka ta cvrtna, nek moment ima tole, ki je vrhunsko. Meni je... Ah, oh, hvala. Viš kaj to... Prvi življenju se mi je zgodilo, da tako kot je zgledal, tako ima tudi okus. Jaz bom tega pojedla. Hm. Ah, imam na lasih marmelado. Poslušam, je vredno. Testiraš krofe, čudno mi bilo, če ne bi jo. Tanja? A sva midva zrela za končno skupno oceno? Upam, da se boš strinjal z mano. Udarno. Kaj veš, je najnega krofovskega prijatelja, konec prijateljstva, veš? Prijateljstva. To, to je ta pijanski govor zdaj po tukaj. Ja. Jaz absolutno se strinjam sama sabo od začetka. Ja. Tole mi je najboljše. Po izgledu, teksturi, marmelada, mogoče malo barve me je razočarala. Se pravi, edina šibka točka rašiškega krofa... Je barva. Se pravi, se zdiš, da je to najboljši slovenski krof? Ja. In žal mi je, da bom mogla toliko prepotovati, da bom prišla do njega, ampak ja, ja. Ultimativno najboljši slovenski krof na svetu. Ja, in imela bova zvezo nadaljavo, ampak se bo splačalo. Ja. Kaj pa ti, ne? Rekla, absolutno strijem. Ja, jaz absolutno se imam. Ja, ne najboljši, drugi je Miklavški. Ja. Absolutno, ja. Drugi je Miklavški, potem moram... Tale pa s to limono je... Ne. Pretiral je. Ni vredo. Don Don bi jo zdaj na tretje mesto, recimo, če že delava neko lestvico, ne? Ja, to pa... dač ne bi šel. Ok. Ampak, ja, pustimo. Vani. Rašica. Vrhunsko, bravo. Poleg analiziranja in znanstvenega ukvarjanja s krofi, Tanja, kaj še počneš v življenju? Bilo, jaz veliko časa vložim v svoj Facebook profil. Svoj Facebook? Aha. Ja, jaz sem ena izmed tistih. Ti veliko časa... Rada pišem svoje kolumne in vse to najdete na mojem fanpageu, na Facebooku. To, v bistvu, to je to. Naslov na ta čudovit fanpage bo v opisu tega videa na YouTube-u, pejte kaj, razište, malo zalezujte in pa kliknite še ta fan sledi. Lajkite. To je to. Družba. Ja, med tem, ko si Tanja iz prsi, briše marmelado. Ne vas spomnim, da nas zanima tudi vaše mnenje, kjer krof je pa vam najboljši. Napišite spodaj v komentarju. Poleg tega pa ta video šerajte in pa seveda lajkajte. Tanja, hvala, da si prišla. Na, hvala, da sem povabil nam. Pa še kdaj. Zmene. To je to, to je to. Vidimo. Sam še to, tukaj se naročiš na kanal Joco Hud, da ne zamudiš kakšne od prihodnih stvari. Tukaj gledaš stvar dalje.